Poslušate podcast Ustvarimo boljši svet. Ta se začne pri nas samih, pravite ustvarjalki Tina Cipot, vodja korporativnega komuniciranja v Lidlu Slovenija. Tista, ki si želim, da bi bil ta svet res boljši in istočasno vem, da ne bo boljši, če tega ne bomo sami začeli delati. In Urška Ahac, ambasadorka Lidlove vitalnice. Ki zelo skrbi za to, da živimo boljši svet s tem, da smo mi boljši. Podcast omogoča Lidl Slovenija. Dragi poslušalci, drage poslušalke, dobrodošli v tretji epizodi tretje sezone Lidlovega podcasta Ustvarimo boljši svet, ki ga ustvarjava skupaj s Tino Cipot in jaz, Urška Ahac, kot gostiteljici. In danes imava v gostih enega posebenega fantiča, kolega z Lidlove vitalnice, drugač najbolj fit očija Lidlove vitalnice, če smo iskreni, podjetnika, osebnega trenerja. Kaj še poveva, Anže? Ne vem, Urška, že tukaj si kar veliko neštela. Okay. Mogoče malo pretiravaš. Ne bom pa rekel, Anže Avbelj, dobrodošel. Živa. Daj mi povej, mi se klele po našem podcastu radi pogovarjamo o družini, o gibanju, o teh vrednotah. Kako vi gibanje umeščate v svoj vsak dan? Vse nas je tudi nas, ne, našo družino, kar močno posrkal v spiralo vsakodnevnih obveznosti. Tako jaz, kakor moja partnerka, ima res veliko obveznosti, ona ima tudi, bom rekel, kar odgovorno, kompleksno službo, pa tri otroci in vse, kar zraven paše. Absolutno bi si tega gibanja želeli več, kot ga je. Ne. Tako midva skupaj, v bistvu pa jaz nekako še kar vzdržujem to. Včasih se tudi malo zgovorim, da je to pač moja služba in da jaz moram trenirati. Ne. Seveda, kdaj pa tudi slišim zaradi tega. Kar se pa otrok tiče, pa tudi rekreativno trenirajo v sklopu šole, gimnastiko, zdaj čista mala in še premajhna, je stara 3 leta. Vikende probam biti aktivni skupaj in pa predvsem im oba s partnerko, ker nama je vse to, bom rekel, zelo visoko na prioritetni lestvici, a ne samo gibanje, in pa predvsem probava ucepati otrokom in pa da razvijajo ta čut in veselje do gibanja. A ne. Se mi zdi, da je to deleč najbolj pomembno, to je tudi tiska potem skozi življenje vlečeš naprej. A ne. Anže pove, da kljub obveznostim gibanje in šport v njihovi družini igrata kar pomembno vlogo. Pri tem je gotovo ključno tudi to, da sta bila s partnerko že prej aktivna. Tudi ko se je družina začela širiti, sta se novim okoliščinam skušala v okviru seveda svojih zmožnosti najbolje prilagoditi. Sigurno je sprememba. Ne. Prej sva bila res seveda free, sva šibala gor dol, posod, ni bilo vikenda, ki bi bili doma, popol dnevi. A ne. Zdaj pač tega ni. Tudi, če sem iskren, včasih vse en tudi zmanjka energije. Ne. Probava vse en, se pravim, partnerka vse en, zdaj pa je bila bistveno bolj obremenjena kot jaz. Seveda so bile nosečnosti tukaj, to za žensko je naporno, a ne, to, zdaj to, kako kdo potem pravi, ja, zdaj smo pa 14 dni po porodu, sem šla športat, to je spet naslednja tema, ja, lahko, vseeno, ne, ampak vseeno probava, no, tako na rekreativni bazi, zdaj, jaz sem najbolj aktiven v fitnessu, zato ker fitness ima tudi pač vadba, trening v fitnessu z otežmi, z odporom, ima nekje je najbolj efektivna na tist čas, ki ga vložiš, seveda, če veš, kaj delaš. Ne? V eni uri lahko res veliko narediš. Sama veš, kako je, če greš na kolo. Ne? 2 uri ni nič, je minimum. Saj 2 uri, količine so velike, se je treba pripraviti, je treba nekam pridati za vse to. Ne? Potem v teh outdoor športov pa gojimo še pač kolesarjanje, in po hosti, hrib in cestno, to jaz mogoče malo bolj, zato ker mi je tudi enostavno, se usedeš na kolo, kjer ko si, odvozaš 2 uri in problem rešen, ne, nikakšnih večjih priprav in filozofij, tako da tako potem, ne, malo to
kompenziramo. Tek tudi, ampak tek je meni tudi res predstavlja to šport in tukaj ni kakšne večje filozofije, kjer ko si kratke hlače daš gor superge in vedno lahko odtečeš. Tukaj res nič ne rabeš. Surfamo tudi še kar veliko, no, windsurfing, to je tudi tiska, smučamo bolj malžav, bi si želeli več. Tako da res, pač problem je čas. Se mi zdi, da je to ena taka stvar, ki je pri vseh nek problem, zato pač jaz tudi obožujem itak vse te športe, ki si jih zdaj naštev, sploh tek, kolo, ok, sem še mogoče bolj iz tega športa, ampak dejansko postaneš ta weekend warrior, hočeš, ja, nočeš, a ne, pač zato, ker imajo drugi tudi obveznosti, tudi če ti lahko prilagodiš, tako moraš potem na ostalo, ja, družino. Ja, še na družino, no, ne moreš, zdaj vse en, pač lahko se tega zelo egoistično lotaš, ja, jaz, ja, grem, pa me celo soboto ni, a ne, ker je mal problem, sploh če te že prej med tednom ni, tako da včasih tudi iskreno, ker nimam, bom rekel, tiste, rečva temu obraza, zdaj bom pa jaz zginil. A ne? E, ja, itak, a ne, boljše v bistvu, ker hočeš vrednoto preslikati na otroke, ja, pa sploh tako, to, a ne? Nekaj. Ja, pa se, ali pa v bistvu rajš potem tako zapelamo, recimo vikend ali pa to, da nekaj skupaj počnemo, vedno lahko še, ne vem, kakšen tak dodatek zase narediš, tamali to pozim počnemo, kaj slabo vreme, grejo zelo radi v fitness. Ne? Uh-huh. Mislim, ne v fitness tamali, ampak prav, pač imamo funkcionalno dvorano, noco, boksi, krogi, ni da ni in tam uživajo. In tam ima edino pravilo, ki ga imam za njih, je, da ni pravila. Aha. In jih res pustim, da delajo kar hočejo in to migajo, res si naredijo poligone si same naredijo in tako, pač pa je super, ne, pa tudi mi dva, pa tudi recimo jaz orang treniram zraven in njim je to res čist domače okolje, ne. Dve sta mi shodile v fitnessu. No, lej, sem evo, vidiš, mislim prav tako, ja, in če jih same pustiš, ni tako, da bi jim bilo dolg, če se zamotijo, ne, pač počnejo neke stvari, plezajo, mislim, ne, to ne, ne more biti primer, pol pa če jih še malo, samo v smertih moraš pa pokazati, moraš kako, ne. Recimo, one od mene nikoli ne bojo slišale, pazi, padla boš, tega pa ne smeš, tako. Tega ni pri nas, ja, ne. Ja, ja. Če jaz ocenam, res, da svojem otroke pač poznam, jih tudi zaupam, ampak če nekako vidim, da ona se punča počuti, da bo to naredila, izvoli, jaz nikoli ne bom bremzal tega. Ne? Ja, ja, no se to je super, da je, ki si glih rekel, v bistvu moraš jim predstaviti to izkušnjo, moraš pa zraven paziti, da jih ne ogrožaš. Seveda, ja, ampak, ne, ampak tudi se do tega jih moraš pripeljati, ker se sama veš, pač prek gibanja to je otrokovo najbolj pomembno izkustvo. Ne? In tisto edino, ki ga ima sploh v zgodni začetni fazi. Tako, recimo v prejšnjem podcastu smo imeli, sva gostile pedagoginjo, ki nam je v bistvu razložila, kako se možgani tudi boljši in hitreje razvijajo skozi to gibalno motoriko, a ne? Koliko je v bistvu tudi to pomemben za učenje, za vse skup, a ne? Tako da v bistvu za otroka res esencialna stvar. A ne? Sigurno, pa definitivno je prva, s katero se sreča, se otrok ne bere, a ne? Ne bere, ne gleda televizije, saj ne jo nebi, ja, a ne? Ja. In da to je v bistvu prvo izkustvo, ki ga ima, a ne? Pa bi rekel, ti si športni pedagog po izobrazbi, a ne, tega, evo, lej, to smo pa prej pozabila povedati. A to smo pozabila. Ja, no, in recimo, ko si odnesel tam od neke didaktike, pedagogike, te stvari umeščaš kaj v svoj vsak dan z deklicami ali pač to delaš čist po inspiraciji, kakor ti pade? Zdaj to ne znam razmejiti, ampak zdaj, ko si to tako dala tako istočnico, sigurno podzavestno, pač vse je to kar velik bazen znanja, ki ga potem iz katerega črpamo. Ne? Nikoli mogoče nisem zavestno mislil, zdaj smo se pa to naučili na tam pa tam, ne? Ja, ja, ja. Ampak sigurno pa pač je to toliko več znanja, no? Sigurno. Kot športnemu pedagogu in očetu mladih deklic, od katerih sta dve še v vrtcu, se ne moremo izogniti vprašanju, kako gleda na pomen, ki ga sistem v vrtcu in šolah daje gibanju. Pri tem nagovori zanimiv izziv, s katerimi se srečuje veliko vzgojiteljev in pedagogov, odnos s samimi starši. Mislim, da ne glede na to, kakšne imamo mi kurikulume, kakšne imamo predpise, kakšne, na koncu je najbolj pomemben v vseh izobraževalnih ustanovah tisti človek, ki to izvaja, ki direktno dela. Ja. To je najbolj pomemben. Ne? In tukaj mi imamo, ne vem, ali imamo srečo, ali to tako je, ampak res super. Otroci so neverjetno in tako gibalno jih
ozaveščajo, v gozdu zelo, zelo poudarjajo, mi tega nismo imeli, kar smo bili majhni, ekološko noto, zelo veliko stvarjajo, tako da otroci gledajo res radi v vrtac, tudi kaj ga pripelaš, on ta mala steče, vzgojiteljci, zelo veliko so v zuni, potem imajo in zimsko šolo v naravi, poletno šolo v naravi. Po drugi strani pa se mi zdi, da opažam, da, pa ne da opažam, to sigurno je, učitelji rabijo več avtonomije, in več samozavesti, ne, zato ker vidim, da se tudi, če se kar ko zgodi, seveda se lahko zgodi, mrske se zgodi nesreča, posod, a ne, in se seveda učitelji, vzgojitelji bojijo, kaj bojo pa zdaj starši naredili. In ne vem, se je zgodilo, kaj se, vem, se je ta mala malo darla, mali je kri tekla iz nosa, ja, ker niso vedeli, kako bi mi to povedala, ne, in pa so bili čisto presenečeni, v redu, se je oddarla, kaj ćemo, gremo naprej, a ne. Ista izkušnja. In seveda, ne, po te drugi strani, verjetno tukaj pridejo kakšni starši, ne bom zdaj umenil, agresivni in potem seveda napadajo gor dol in so učitelji kar v malo taki poziciji nezavidljivi in je včasih rajš malo manj, rajš nič početi ali pa mogoče v drugih situacijah se pa kar strano obrniti. Ne? Da se navežem še na tvoje vajine punčke, glede na njihovo starostno razliko, a jih lahko vse skupaj motiviraš, da jih spraviš na en hrib ali so to zdaj že potrebne neke, ne vem, posebne motivacijski, posebni prijemi, ali so že mogoče med sabo malo tekmovalne, ne vem, kako so med sabo? Punce so vsaka je zelo karakter zase, so si čist različne, vse so kar taka alfa samičke, opirajo se skozi seveda vsemu, ne, to verjetno vam je sploh puncam vzival, ko položeno, ne vem, okay, jaz jih nisem tega učil. Super so. So zelo razlika. Največji upornik je ta srednja Ula. Mija že malo tako razume, je že ona že ok, pa tudi načeloma grejo rade, a ne? Uh-huh. Ampak se, če smo realni, zakaj bi otrok hodil eno uro v breg, zakaj bi hodil, a ne? Yeah. To pač ga je treba malo motivirati, a ne? Včasih se znajo opreti, no, da zdaj pa ne bojo. No, in kaj pol takrat? Najprej, kdaj tudi popustim. Okay. Ne, tako, zares, odvisno, no, malo zapakiramo, seveda je treba prilagoditi, kakšna nagradica, zdaj tukaj sigurno na starših je, da popestrimo cel izlet, a ne? Ne moramo pričakovati, da otrok bo pa zdaj tempo hodil, tako kot sem rekel, eno uro, a ne? Pa se je treba ostaviti, pa kakšnega goznega škratka pogledati, pa kakšen bombonček najdeti, a ne? Pa se da, ali pa recimo zelo, zelo fino, če se kakšno njihovega prijatelja, prijatočka in pol jim to mine in šibajo, a ne? Ja. Je pa tako, včasih vidim, pa imajo tudi otroci, a ne, naporen teden, pa se mogoče starši tega niti ne zavedamo. Vse, pa imajo vrtec, pa imajo to, pa imajo popoldanske obveznosti, pa šibajo, pa nas ni nič doma, pa pridemo zvečer ob 8 doma in zdaj pa gremo še za vikend nekam. Mm. In otroci me prav prosijo, oče, a smo lahko sam doma, mi bi sam risale pa ustvarjale. Ne? In zares rabijo tudi ta čas. In moraš tudi ta čas dati. Ni zdaj, da pa otroke sam, ki jih pa ne vem kam pelaš, pa da zdaj pa bo od tega nekaj več imel. No? Ja, sej, prav, v bistvu moramo biti mojstri tega balansa, ne, nekako, pač tudi razumeti, da tudi oni oddelajo na nek način svoje, ne, da so tudi utrujeni, siguren, ne, sej, pač ja, tudi te popoldanske aktivnosti, sej, a si rekel, da prav trenirajo kak šport? Čisto v sklopu šole, pa tist, kar želijo, rekreativno hodijo na gimnastiko, dvakrat na teden te veliki dve, potem imajo v sklopu šole, mislim, da imajo tudi plavanje, so imele, pa nogomet, čist rekreativno, nimam neke težnje in ambicije potem, da bi dajal otroke v vrhunski šport. Če si bo kakšna res želela, pokazala talent, super, ampak ni pa to na najvišjih prioritetnih lestvicah naši. No, moje vprašanje tukaj bi bilo, kaj bi si želel za svoje punce, glede na to, da si ti v športu, da si športni pedagog, da imaš že toliko izkušen s strankami tudi. Kako bi želel v bistvu ohraniti to ljubezen do gibanja, tudi potem v odraslih, ne pa niti v neodraslih, ampak potem adolescenci mogoče, ki se najbolj zgubi, ne? Ja, tako, a ne? Kako bi to nekako vzdržval, koliko sva že prej ugotovila, ne? Najprej najbolj pomembni so temelji, pa to veselje. Ne? Tudi, če se mogoče zaradi kakršnih koli okoliščin v življenju to za nek čas prekine, se to spet, a ne, znajde. In pa oba veva, kako je,
če je oseba športala, športno aktivna bila od malih nog, kako je pa, kad se nekdo od tega lot pri 30-ih. A ne? To je pač velika razlika. A ne? Tako da to. Ne? Drugač pa ja, imam, tukaj imam ambicije so čist, da so dobro gibalno osveščene, pismene, da imajo nek nabor, zato tudi mogoče malo gimnastika, ker se mi zdi pač, da te osnovne da gimnastika za to poskrbi, tudi osnovno moč, pa tudi nek red, potem pa kar bojo želele, sicer tako, tisto, kar se izberejo, pri tistem ustrajam, da morajo ustrajati in hodati, ne, ne zato, kar ima zdaj pa nekdo rojst dan popovdne, pa ne grem, to ne dovolim, da se dogaja, ne. Ampak drugače pa šola sigurno na prvem mestu, tudi socialni del, a ne, tudi pomemben, se oba poznava primere, a ne, ko so trenirali zjutraj zvečer, pol kar naenkrat je bilo pa tega konc, pol so bile pa tudi zelo, pač, kar bom rekel, težke zgodbe lahko. Dosko so težke zgodbe, to je tudi malo ta problem naš, zaradi tega, ker v bistvu športnik po končani profesionalni karieri je kar naenkrat normalen človek in mi bi rekli, pa sej, a ne, to nač tajzga, ampak on pa ne zna tega življenja živeti in je težava lahko. Ali pa že največji vsip je, a ne, že prvi vsip je v, tam neki, v gimnaziji, mislim, da sem ravno bral nekaj raziskajo drugmo letniku, a ne, kar malo postanejo stvari težje, a ne, ta drugi zelo velik vsip v športu je pa iz prehoda iz srednje na fakulteto, a ne. Se pravi, vedno te večje prelomnice, tako, večje prelomnice, oziroma karata malo tudi teži. Tudi spremembe v načinu življenja, a ne? Pa pride vmes fant punca, kar nekrat tist ni toliko pomemben. To. Tukaj mogoče se mi zdi, da kar nekateri starši forsirajo otroke v vrhunski šport z namenom, da bojo pa zaslužili ogromne denarje. Ne? Jaz mislim, da je bolj, da začnejo loto igrati. Čisto isto verjetnosti. A ne? Ja, to je dober naš psiholog Matej Tušak, doktor Matej Tušak, dober povedal, da je imel neke starše, so prišli k njemu in so rekli, na, moj otrok bi pa, kaj naj naredimo, da bo moj otrok svetovom prvak. Ne? Ja. In pač seveda bi velik, mislim, nič ne smete narediti. Ne? Ja. Puste ga, da je to, kar je, pa pač ne forsirite. Ne? Mislim, dejstvo je, da imamo dostkrat problem s preambicioznimi starši na eni strani, na drugi pa mogoče res pa premalo aktivnimi oziroma bom rekla, na nek način prestrašenimi, malo komplicirajo, jaz tudi tebe, kukar poznam, ti absolutno ne kompliciraš. Zdaj ne vem, moje vprašanje bi bilo tukaj, ali je to tvoja narava, da si mičkam bolj na flegmatika, ali si že res toliko let v samem športu, ne vem, da sta s partnerko že v bistvu toliko enih stvari dala čez, da imaš toliko izkušen, da v bistvu tudi zdaj, ko imaš otroke, ne kompliciraš preveč. A to je zdaj kar malo kompliment, da dali tako vtis. Ah ne, mogoče je kdaj tudi vtis, kdaj, bom rekel, po domače tudi zagusti, a ne, se je tudi treba. Ali pa, doskrat je pa pri vseh stvarih se mi pa zdi priprava, da se na vse stvari pripravaš, saj v glavi, da malo razmisliš, kaj, kako boš zapelo, pa sigurno neke izkušnje tudi doprinesejo. Ne vem, pa situacija, kaj pa vem, zares nisem nikoli razmišljal o tem. V pogovoru z nekom, ki je res aktiven kot je Anže, ne moreš, da ne bi vprašal, kam se z družino rad odpravi na izlet. Kaj so zanj dragulčki, kjer vsi skupaj radi preživljajo čas? In seveda, kakšen šport jih navdihuje? Slovenija vemo, da je res lepa, ne? Ja. Pa jaz vsakič ugotovim še, da jo, jo veliko še ne poznam. Ne? Mislimo, da se po avtocestnem križu pelamo gor pa dol, pa da smo jo videli. Ne? In ravno to mi je bilo krasno, da ko prek snemanja vlogov, ne? Ja. Da smo marsikateri kotiček spoznali, pa tudi, da smo šli, kam mogoče v čas ne bi šli, čisto iskreno. In smo se imeli na koncu fino in imamo to še krasen posnet in zares lep spomin. Ne? Ja. Tako da to je bilo res super izkušnjo, no, sej še to delamo. Zdaj ne vem, kjer bi izpostavil, odvisno, zdaj ne vem, z otroci ali sam. Jaz bi rekla z otroci, prav ta starost, ko so tvoja dekleta, pa v bistvu šport je lahko ali kolo, ali hribi, ali greste na vodo, supom, surfat. Supom je zmeram luštan, zato ker doživiš tist, pa
ker prej rekla, ni nič, ne, napihljiva blazina, ampak greš že tistih 20 metrov stran od obale, doživiš čist druga perspektiva. Ja. In ne vem, mogoče zdaj, ko smo snemali Vogar, smo zvečer šli še na Bohinjsko jezero veslat in smo veslali v sončni zahod po Bohinjskem jezeru. Pač krasna izkušnja, ne tako, wow. In super, sama ne? Destinacija Vogar, tudi v bistvu zelo simpel, pa zelo lepa. Zelo lepo, gor Polečinke, greš dol, supam, tam imaš pizzerijo, čisto ob vodi. Ja. Krasen. In to v bistvu je zares iz Ljubljane, evo, če štartamo, je to lahko popoldanski izlet. Ja, no kaj pa recimo, kaj pa, kaj greš sam za dušo, kaj te najbolj nahrani? Vedno gledam, da je tako časovno, časovno ekonomično. Mislim, jaz drugače imam zelo rad windsurfing, no, po slovensko jadranje na deski, da se razumemo. Lej, Izola v kakšni buri, zdaj že dolg nisem v Izoli surfu, ker vsem, bom rekel, so taki, iščem val, tu Izoli ga ni, ne, ampak ka burja, mrzlo, pa vse pa, ka se čist, pa se vsi julici odprejo, ka ratajo čist beli, mislim, wow, ti si v sred vode, ali pa pred Piranom, tudi tako, čist druga dimenzija, ne, pa ka v bistvu, ne vem, pa je to lahko v mejnih kakšnih jesen ali pa zgodi spomlad, ka resno bengani, ne, tako da, ne vem, to bi mogoče dal, ker to je tak element. Voda, veter, wow. Super. To so te pol aktivnosti, ki tebe spucajo in si v bistvu zaradi tega bolj kvaliteten partner, oče, v bistvu imaš gibanje kot nek filter, nek ventil. Ja, sigurno, absolutno. Jaz, če ne grem migat, sem zoparen, sep mal, pa hiter še komu zraven, tako da mi tudi reče partnerka, daj, pet za eno uro. In zdaj jaz tudi, bom rekel, sam sebe dobro poznam, zdaj mislim, da se in se tako sam sebe kaučam in ka vidim, ne, da ratam res, lej, in grem takrat s težavo, tudi, da se razumemo, ni mi lahko, prav odvlečem se, ali pa si s težavo superge obujam, ne, ampak vem, da sam rabim tistih 10 minut, in potem pridem nazaj, drug človek naspidera, ni mi težko ne delati, ne družina, ne karkoli. In se sprašujem, kako ostali, če nimajo tega, ali pa če se niti toliko ne poznajo. To si toliko super izpostavil, zdaj točen ta del, a ne? Ker tudi, mislim, jaz tudi dobim veliko vprašanje, ali pa se mi zdi, da se ljudje sprašujejo, od kje je motivacija. Ja, se je ni vedno, a ne? Se ne, je pač čas je moraš, čas je res, težko je. In se je treba takrat prav, ja, zmotiviraš se pa točno s tem, ki si zdaj omenil, da imaš izkušnjo, da veš, da bo po 10 minutah boš tako itak padel noter. In zato rečejo, sam za 10 minut pejt. Enkoli nošel sam za 10 minut. Ja. Ne? In pač, ja, sam za 10 minut pejt, pa že teh 10 minut ti spremenil, ampak itak boš podaljšo. Ne? Absolutno rabiš ta filter. Zdaj pač, ja, nama, verjetno je to šport, ne? Ja. Komu je lahko tudi, verjetno lahko tudi umetnost, karkoli drugega, sam da te tep funkcionira, ne? Tako, da tep funkcioniraš, vsem pa mislim, da je gibanje. Ja, ker en tak del, ki to ful hiter dosežeš. Ne, pa tudi čist hormonsko pogojeno, ne? Se tudi veva. Čist fiziologija, ja, v bistvu, tukaj začne delati. Ja, ni, da smo se zmislili, dejansko lahko čist. Točen to, ja, mislim, in to, ja, za mlado, staro, kaj se zgodi, Coca-Cola, ne? Glede na to, kaj bi še rad pripomnil, kaj opažam, no? Zelo velik, recimo, najstnikov tam, kaj se vem, 13 pa do 18 let, z zelo, zelo slabo držo, z takimi blagimi telesnimi anomalijami, z okay, neki prekomerne telesne teže. Bom rekel, samimi takimi težavami, ki bi se dal relativno enostavno z gibanjem rešiti. Ja, mogoče je bolj ena super istočnica za samo Lidlovo vitalnico, ja, no, in še za nek program izobraževanja staršev oziroma osveščanja o samem gibanju na, tudi na tem nivoju. A ne? Mislim, že nama je v bistvu se čas danes zelo hitro iztekel, mi da bova mogla počas zaključiti. A smo že konc. Tako da jaz bi se ti najbolj zahvala za vse tele informacije iz točnice, da si nam predstavil približil svojo družino, svoj način razmišljanja, svoj način pristopa k gibanju, kako ga dojemaš kot vrednoto, in mislim, da je edin pravilen, da poslušalce povabim, da si pogledajo še videe na spletni strani oziroma na YouTube kanalu Lidla Slovenije, Lidlova vitalnica, in tam ima Anže posnete fenomenalne vloge, v kjer so zmeraj vključene tudi dekleta, tako da so v bistvu tudi zabavni,
Pa zdaj saj vemo malo zadnja, ne? Da ni vedno tok na izi. Ni vedno tok na izi. Ni vedno tok na izi. Tako da, že, najlepša hvala. Hvala tebi za povabilo. Tako, pa se slišimo naslednjič. Živjo. Čau. Urška je čisto sama pripeljala našo tretjo epizodo v tretji sezoni podcasta Ustvarimo boljši svet do konca. Upam, da smo vas navdahnili, da v svojem družinskem urniku odtrgate kakšno urico za športanje, kakšen bolj dinamičen izlet, predvsem pa, da čas preživite skupaj. Povezanost, ki se ustvarja na najrazličnejših dogodivščinah, če tudi se le skupaj podimo po sosednjem hribu ali se s kolesi zapeljamo po bližnji dolini, je namreč neprecenljiva. Vse veste, šport ustvarja boljši svet. Hvala, da ste bili danes z nami. Ne zamudite novih epizod podcasta Ustvarimo boljši svet. Naročite se na Googlovi ali Appleovi platformi za podcaste, pa tudi na Spotifyju in Deezerju. Novim epizodam pa lahko prisluhnete tudi na YouTube kanalu Lidla Slovenija.